Nikozija, grško Lefkozija, turško Lefkoša, je glavno mesto Republike Ciper in nepriznane Turške republike Severni Ciper, je tudi največje mesto na otoku Cipru, kakor tudi glavno poslovno središče. Nikozija je v popisu leta 2001 imela 206 tisoč prebivalcev. Mesto se nahaja v bližini centra Mesorija Ravnice na bregovih reke Pediose. Iz antičnih časov znano mesto Lidra ali Ledra, obdano 4,5 km dolgim obzidjem, utrjenim z 11 trdnjavami in tremi mestnimi vrati, je eno izmed 12 kraljestev, ki naj bi jih na Cipru ustanovili Ahajci po Trojanski vojni. Glavno mesto otoka je postalo šele po letu 1192, ko je postalo sedež frankovskih kraljev Cipra. Leta 1489 so ga zasedli Benečani in leta 1571 Turki. Od leta 1974 je severni del mesta pod turško upravo. Nikozija ima veliko študentsko skupnost, saj je sedež 8 univerz. Nikozija je finančno in poslovno srce Cipra. Mesto gosti sedež vseh ciprskih bank. Mesto je povezano z drugimi večjimi mesti na Cipru prek sodobnega avtocestnega omrežja. Trenutno ni železniškega omrežja, so pa načrti za ustanovitev medmestne železnice. Prva železniška proga na otoku Cipr je delovala od leta 1905 do leta 1951 in je imela 39 postaje, vendar je bila zaprta zaradi finančnih razlogov. Nikozija ima subtropsko klimo z dolgimi, vročimi in suhimi poletji. Večina padavin pride v zimskem času. Sedaj se vozimo skozi južni grški del mesta. Mesto ima mnogo zgodovinskih znamenitosti, nekatere izmed njih si bomo tudi ogledali. Smo pred Kirenija vrati mestnega obzidja. Nikozija je obzidano mesto, tako kot večina mest v srednjem veku. Za razliko od večine pa v Nikoziji obzidje še vedno stoji. To je v glavnem zaradi gradnje, nasip iz zemlje je bil obložen s kamnitimi bloki in tako ni bil interesanten za reciklažo za gradnjo pri razširitvi mesta. Prvotno so bili v mestu trije vhodi, Famagusta vrata na vzhodu,
izstopa z vrata na zahodu in Kerenija vrata na severu za vstop v staro Levkošo. Zgradili so ga Benečani okoli 1562. leta, je bil obokan in je bil opremljen z dvižnimi vrati. V turških časih so se vrata odprla z jutranjo molitvo in zaprla z večerno molitvijo. Skozi vrata so prihajali trgovci, da so prodajali na trgu. Prav tako so tu pobirali davke ob vstopu v mesto. Na tej stari sliki vidimo, kako so izgledala vrata. Bila so precej ozko grlo za vstop v mesto. 1929. leta so Britanci vhod razširili na obe strani vrat tako, da so ga takrat lahko uporabljala tudi vozila. Danes je prostor nekdanji vrat turistično-informacijska pisarna za mesto. Beneški stolp, ki stoji na Atatürkovem trgu, so postavili Benečani leta 1550. Stolp je zgrajen iz sivega granita, ki bi naj bil pripeljan iz templja v Salamine. Oznake šestih italijanskih družin je mogoče videti na temelju stolpa. Bakreni globus na vrhu je bil pozneje dodan. Stavbe na zahodu trga so vladne zgradbe, zgrajene v času britanske kolonialne vladavine v začetku 20. stoletja. Mesto je v smislu urbanizacije razdeljeno na dva dela, na staro Nikozijo, območja znotraj obzidja, in novo Nikozijo zunaj obzidja. Staro obzidano mesto Nikozije je obkroženo z močnimi grajskimi zidovi, ki so jih Benečani zgradili v 16. stoletju, ki je očarljivo staro mesto z raztresenimi stavbami in spomeniki zgodovinskega pomena, kot tudi majhnih trgovin, kavarn in gostiln. Ko se sprehajamo po tem starem delu mesta, je kot da bi se sprehajali skozi zgodovino tega mesta. Ozke ulice in stare hiše z bogato ukrašenimi balkoni, zgrajene iz peščenjaka, vonj cvetov jasmina in majhne obrtne delavnice, nespremenjene že stoletja. In tu pred nami je eden izmed prehodov za pešce iz severnega turškega dela mesta v južni grški del mesta, kjer vas legitimira policija in zahteva potne liste. Bujuk Han v prevodu gostilna je največji karavan seraj na otoku Ciper in velja za eno izmed najlepših zgradb na otoku. Nahaja se v severni Nikoziji, zgradili pa so ga Turki leta 1572. Han, ki je bil zgrajen za zagotavljanje namestitev za potnike iz Anatolije in drugih delov Cipra. Navzven Han spominja na trdnjavo. Objekt ima kvadratasto obliko in dva vhoda, je eno nadstropen in ima 68 sob, ki imajo vhod za obokane galerije. Objekt je zgrajen iz klesanega kamna. Na sredini dvorišča je majhna mošeja. V sobah so prenočili potujoči trgovci oziroma prodajalci. Na dvorišču so bili tudi hlevi za kamele. Pri tliču pa so bile trgovine, pisarne in shrambe. Zgradil ga je Mustafa Paša in je bil v bistvu velik hotel za trgovce.
Od 1893 do 1961 je bil Han uporabljan kot hostel za obubožane družine. Obnova se je začela leta 1963. Trenutno se stavba uporablja kot center za predstavitev domače in umetnostne obrti. Obstajajo številne trgovine s spominki, ki prodajajo vse od razglednic in znamk, čipke, keramiko, likovna dela, nakit in drugo. Obstaja tudi kavarna, ki ponuja običajna okrepčila, čaje, kavo, pivo in brezalkoholne pijače. Bele Dije Pazare je največja pokrita tržnica v Nikoziji. Čeprav je bila zgrajena v času britanske vladavine, je to pravi turški bazar, kjer se morate pogajati, če želite kaj kupiti, iz neverjetno paleto izdelkov. Razdeljen je na dva dela. Na eni strani ponujejo sveže sadje in meso, na drugi strani pa so trgovinice z domačimi tekstilnimi in obrtnimi izdelki. Ponudba je pestra vseh vrst sadja, zelenjave, začimb, mesa in rib. Tu dobite najbolj priljubljeno blago, lokum, baklavo in halvo, tradicionalne turške sladkarije. Ta starodavna cerkev je glavna mošeja v severni državi Ciper in tu potekajo glavna praznovanja, kot so Bajram in druga muslimanska srečanja. Temeljni kamen za to veliko cerkev je bil položen leta 1209 pod nadškofom Tierijem, vendar zaradi pomanjkanja financ delo ni bilo zaključeno do leta 1326. Cerkev Sveta Sofija je bila najbolj pomembna katoliška cerkev na Cipru. Je utrpela veliko škodo v bebeneški invaziji 1373. leta in arabski invaziji 1426. leta. V slogu arhitekture Sveta Sofija spominja na slavne srednjeveške katedrale Francije.
Zadnja katoliška maša je bila v tej cerkvi 1570. leta. Po otomanski zasedbi otoka so bili vsi katoliški sledovi odstranjeni in uničeni do nerazpoznavnosti, kot so kipi in vitraže. Grobovi in notranjosti, kot tudi nagrobniki, so bili vrženi na ulici, da bi bili poteptani s strani ljudstva. Cerkev je bila nato spremenjena v mošejo. Poimenovali so jo Aja Sofija, dokler niso 1954. leta spremenili v Selimija mošejo v čas sultana Selima II. Notranjost mošeje je bila urejena orientalsko in glavni oltar je obrnjen proti Meki. Stavba, ki jo vidimo pred seboj, je zgrajena v 12. stoletju kot bizantinska cerkev svetega Nikolaja. Po nekaj spremembah v beneškem obdobju je bila stavba namenjena grški pravoslavni cerkvi. Stavba je zgrajena v različnih arhitekturnih slogih in združuje bizantinske, gotske in renesančne arhitekturne zasnove. V osmanskem obdobju je služila kot skladišče za moko in tekstilne izdelke in je postala znana kot Bedestan. Danes se uporablja kot konferenčni prostor in za različne prireditve. Tu smo si ogledali tudi dervišev ples. Takoj za Kirenija vrati je muzej plešočih dervišev. Tu je bil v 17. stoletju zgrajeno pomembno kulturno središče, Mevlevihan ali znano kot Ferhet Paša Teke. Ustanovitelj plesočih dervišev je bil Mevlana Rumi iz Konije. Menijo, da je mufti Cipra, ki je prišel iz Konije leta 1607, tudi prvi šejk Mevlevihana. V Mevlevihano je vključen kompleks zgrad s kuhinjo, ki je zagotovila hrano za revne meščane. Tu so bili tudi namestitveni prostori za 18 dervišev in sobe za goste. Leta 1956 je bil stanovanjski del Teke spremenjen v hostel za turške otroke. Nato pa je v letu 1961 Teke bil zaprt v celoti. Odprt pa je bil turški muzej plesočih dervišev, kjer so poleg orožja razstavljeni tudi kostumi Mevlevi dervišev. Obred Sema simbolično predstavlja duhovno potovanje, izraža iskalčevo usmeritev k Bogu in k resnici, zorenje skozi ljubezen, transformacijo v združeno z Bogom in vrnitev življenje v vlogi služabnika svojemu stvarstvu. Na oder pride derviš, običajno jih je več v dolgem črnem ogrinjalu in s tipičnim visokim pokrivalom iz filca na glavi. Običajno sledi pozdrav s priklonom ob pesmi Hvalnica Mohamedu, ki predstavlja Božjo ljubezen. Derviševo pokrivalo simbolizira nagrobnik njegovega jaza, njegovo belo krilo pa mrtvaški prt jaza.
Kako sleče črno pregrinjalo začne njegov duh odkrivati resnico, pred začetkom plesa in med vsakim mirovanjem ima roke prekrižane in predstavlja število ena, ki priča o enotnosti z Bogom. Sedijo štirje pozdravi selam. Med vrtenjem so njegove roke razširjene, desna dlan je usmerjena k nebu, pripravljena, da sprejme Božji blagoslov. Njegov pogled je usmerjen v levo dlan, ki je obrnjena k zemlji. Vrti se v smeri od desne proti levi, okoli srca. Na ta način sporoča o duhovnem darilu, ki smo ga dobili od Boga. Z vrtenjem okoli srca v smeri od desne proti levi z ljubeznijo in naklonjenostjo objame vse človeštvo in vse stvarstvo. Začne se slavospevom preroku, ki predstavlja ljubezen in slavospevom vsem prerokom pred njim. Poveličevanje prerokov je enakovredno poveličevanju Boga, stvarnika vsega. Na začetku in na koncu vsakega vrtenja derviš v pozi mirovanja s prekrižanimi rokami priča o enosti z Bogom. Sledi molitev za počitek duš vseh prerokov in vseh vernikov. Ena izmed lepot tega 700 leti starega obreda je poenotenje treh osnovnih sestavin človeške narave – razuma, čustev in duha. Vse tri združe v praksi in skozi obredno čaščenje išče očiščenje vseh treh tako, da se obrne k enosti z Bogom in stremi k obogatitvi življenja na zemlji ter k blagostanju celotnega človeštva. Drugi del simbolizira Božji ukaz stvarstvo, predstavlja Božji dih in prvi dih, ki vsakemu daje življenje. Nepremična stopala omogočajo stik z zemljo, skozi katero lahko teče Božji blagoslov. Z obratom od desne proti levi objame vse stvarstvo, medtem ko v srcu recitira Božjo ime.
Tretji pozdrav izraža človekovo očaranost nad lepoto stvarstva, nad božjo veličino in vsemogočnostjo. Četrti pozdrav je transformacija te očaranosti v ljubezen in zaradi tega žrtvovanje razuma ljubezni. To stanje ekstaze je najvišja stopnja v budizmu in je imenovana nirvana v islamu pa fenafilah. Najvišji nivo v islamu je nivo preroka, ki se najprej imenuje Božji služabnik in nato Božji sel. Vendar cilj vrtenja sema ni neprekinjena ekstaza in popolna izguba zavesti. Na koncu tega pozdrava derviš ponovno potrdi enost z Božjo zavestjo in to izrazi z mirujočim položajem in s prekrižanimi rokami. Tudi derviš se, ki je izkusil stanje ekstaze fenafilah, vrne k svojim nalogam in služenju v stvarstvu.